Vrtinah v tankajšnjem vrtcu Biva, ki so ga danes svečano otvorili, je živahno kar v treh oddelkih. V njem je prostora za 54 otrok. Prejšnji vrtec je bil zgrajen leta 1973 in ni bil več primeren. Tako so pridobitve veseli prav vsi. No, danes še uradno odpiramo nov vrtec tukaj v Bitnjah, vrtec Biba. Lahko rečem, da lani 8. marca so se začela dela s tem, da smo podrli star vrtec, bil je dvoodelčen, no zdaj imamo tukaj troodelčen vrtec za 54 otrok. In sicer prvi oddelek, prvič tukaj v Bitnjah za 14 otrok, potem 21 v drugem oddelku in pa 19 v mešanem oddelku. Tako da je to velika pridobitev ne samo za mestno občino Kranj in pa Kranjske vrtce, predvsem za krajevno skupnost Bitne in pa seveda tudi Stražišče in pa Žabnica. Tako da dejansko smo res lahko ponosni, da smo v tako kratkem času dokončali ta vrtec. Kar se cene tiče, lahko povem, da je končna cena 1 450 000, ker gre za nizko oziroma nič energetski vrtec, smo dobili tudi nepovratnih sredstev 172 000 strani Eko sklada, tako da investicija je tudi z finančnega vidika bila zelo uspešna. Projekt vreden 1,45 milijona evrov je bil dokončan v rokih in tudi v načrtovanem finančnem okvirju. Ja, kakor vidite, da smo tale vrtec tudi uradno odprli, no? Zelo velika pridobitev za vse krajane, tako kot je tudi župan omenil, pokrivamo Stražišče, Tribitnja in tudi Žabnico. Zdaj, če preščemo malo tako čez prst, število prebivalstva je na tem območju čez 3000, tako da bo tale vrtec s tremi oddelki zelo prav pršil. No. Velik plus je tudi to, da velika večina krajanov lahko do vrtca dostopa tudi po stranskih poteh. To pomeni, tudi dedki pa babice mogoče lahko pride po otroke, tudi peš, če že pač nimajo avtomobilov. Sam objekt je skoraj nič energijski, zato je občina pridobila tudi skoraj 173 000 evrov podpore Eko sklada. Za izgradnjo tega vrtca ste se na občini zelo prizadevali. Ja, mi smo res veseli tega dne, da se je to končno zgodilo. Mečkan smo morali čakati z odprtjem zaradi pridobitve uporabnega dovoljenja, ampak vse je šlo gladko, tako da smo veseli, da so otroci od 1. marca tukaj noter in lahko vidite, da uživajo, so veseli. In da to je ena res velika pridobitev za vse krajane okoliških krajevnih skupnosti. Gradijo pa se zelo energetsko učinkovite stavbe, torej za prihodnost se nam ni treba bati. Ja, ena stvar je seveda sofinanciranje države, ki promovira to, da so stavbe energetsko učinkovite, tako da več točk in več denarja pridobiš, če pač projektiraš take nizko energijske stavbe. To je ena zadeva, drugo pa seveda smo v Kranju naravnani k temu, da smo trajnostni, seveda stremimo k temu, da smo družba brez odpadkov, da se vozimo trajnostno z električnimi vodikovimi vozili. Zraven je treba tudi upoštevati, da se pogozduje čim več, kar se lahko. Skratka, skrbimo za okolje, v katerem živimo, da bo lahko čim lepše za prihodne generacije. Prostori vrtcev morajo biti namensko grajeni, da se v njih lahko aktivnosti izvajajo na najvišjem nivoju, da se otroci počutijo varne in da imajo zaposleni možnosti, da v njih s svojim strokovnim znanjem izpolnjujejo svoje poslanstvo. Zavod Kranjski vrtci je po svoji organiziranosti največji zavod. In vsakodnevno nudimo varstvo več kot 1500 otrokom, in za katere je prvi vstop v vrtec večinoma čisto novo okolje. Vzgojitelji, strokovni delavci in ostali zaposleni si v njem prizadevamo spodbujati kreativnost, navdihovati otroke za uresničitev njihovih iskreno mladih, a ne majhnih sanj. Pomembno je, da imamo kot zavod za to zagotovljene ustrezne prostore, ki to omogočajo. Prostori vrtcev morajo biti namensko grajeni, da se lahko aktivnosti v njih izvajajo v najvišjem nivoju, da se otroci počutijo varne in da imajo zaposleni v njih možnost, da s svojim strokovnim delovanjem izpolnjujejo naše skupno poslanstvo.
Sorazmerno z razvojem vzgojno-varstvene prakse se mora razvijati tudi infrastruktura vzgojno-izobraževalnih zavodov in ustanov, ker le to omogoča konkreten in neprestan razvoj. Predani našemu delu si kot zavod zato prizadevamo že od same ustanovitve. S širitvami vrtčevskih prostorov res že mnogo let uspešno naslavljamo potrebe prebivalstva širšega okolja mestne občine Kranj. In ob tem bi se rada zahvalila mestni občini za sodelovanje, podporo, ki jo izkazuje. In zdaj smo uspeli uresničiti še enega izmed ciljev, se pravi pridobiti novi vrtec Bitne. In tudi našni dogodek je posvečen vrtčevski enoti Bibi, ki bo odslej delovala v večjih prostorih, novih. In nova zgradba stoji na enakem mestu, kot je leta 1973 vrtec, ki se je takrat imenoval Bratov Vilfan. Isto odpiramo vrata v marcu, tako kot pred 49 leti. Ideja o večjem vrtcu je bila na papirju že dolga leta in res me veseli, da se je po večletnem prizadevanju uspel pripeljati do te točke, da so se začela gradbena dela in da smo danes po enem letu zbrani tukaj na otvoritvi vrtca. Trenutno se nahajamo v telovadnici vrtca, ki je le eden izmed novih posebnih namembnih prostorov, ki bodo od danes naprej zaposlenim omogočali kvalitetno delo z otroki, njim pa igranje, učenje in razvoj v varnem ter njim prilagojenem okolju. Poleg telovadnice je vrtec Bitne dobil še igralnico, moderno kuhinjo in pa prostor za otroke, ki potrebujejo posebno dodatno strokovno pomoč. Na to smo še posebej ponosni. Verjamem, da je vrtec s prenovo pridobil ogromno potenciala, ki ga bodo naši zaposleni uspešno izkoriščali v sodelovanju starši otrok in zagotovili vse, kar potrebujejo otroci v predšolskem obdobju njihovega odraščanja. Za konec bi se rada še enkrat zahvalila vsem, ki ste s svojo podporo in sodelovanjem omogočili konkretizacijo dolgoletne želje in ideje, vsem, ki ste del zgodbe kranjskih vrtcev, ki jo z nami ustvarjate in ki po svoje omogočate otrokom preživljanje brezskrbnega in radostnega otroštva. Hvala tudi vsem zaposlenim, staršem in še enkrat mestni občini Kranj. Hvala, da ste danes z nami. Enoti Biba želim uspešno delovanje še naprej, otrokom čim več srečnih spominov, vam, spoštovani gostje, pa veliko uspeha pri uresničevanju osebnih ciljev. Vsi skupaj smo lahko upravičeno ponosni na naš novi vrtec in upam, da bo zopet dolga leta služil svojemu namenu. Naj pa končam še s verzom Toneta Pavčka. Sreča je, ko se dobro delo opravi in ko imaš nekoga rad.